Pri pregledu nekatere dokumentacije smo ugotovili, da so kriminalisti sami sebi pisali anonimne ovadbe. Tam na mizi imate anonimno ovadbo, ki ste jo tudi sami prijeli 12.3.2008, tožilstvo, policija, protikorupcijska komisija, POP TV, preverjena. Iz uradnega zaznamka, ki ga je kriminalist, policist Zoran Dorman podpisal 15.2. februarja, je moč sklepati in trditi na podlagi stalnega sodenskega izvedenca, grafologa, ki je pregledal tako uradni zaznamek kot seveda fotokopijo, kot ovadbo, da gre za nedvomno za isto osebo, ki je bil avtor uradnega zaznamka, kateri je bil priložen v spiso za moje prisluhe. Če pogledate kronološko, uradni zaznamek policista in anonimne ovadbe, ki je bila poslana slovenskim medijem, boste lahko kar tudi hitro ugotovili, da se nekateri kronološki podatki, kot so datum 10. julij 2007, 23. oktober 2007, 3. december 2007, neposredno z številkami, zneski, do ponatankosti ujemajo z anonimnim obvestilom ovadbe.